Pozdravljeni v podcastu iz Centra Gol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Oddaje bomo v center postavljali goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da se vam podaje všeč, vas ekipa iz Centra Gol vabi, da našečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, kot so Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn, ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajamo. Najdete nas tudi na Facebooku in YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bo oddaja še boljša v prihodnje. Vaši všečki in število sledilcev je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Lepo pozdravljeni vsi skupaj in lepo pozdravljen Center 25. Okrogle oddaje. Simon Rožman, lepo zdrav. Lepo zdrav, se pravi polovica Abrahama. Polovica Abrahama. Začeli smo tako, fino bi bilo, če bi imeli nekaj tajega v Sloveniji, zdaj pa je že 5 mesecev mimo, pa lepo štemplamo oddaje. Upam, da je tudi te bilo všeč, kar si poslušal. Ja, zaenkrat iskreno čestitke, bom rekel, neka noviteta tudi iz te plati v slovenskem prostoru. Osebno sem mnenja, da je strokovnih debat premalo, ali pa da rečem, da jih ni, tudi nekako izkušnje iz tujine oziroma trenutne moje povezave s tujino so takšne, da je znanja, ki ga je na razpolago oziroma ki nam je na razpolago, je ogromno. Ogromno se nam v praksi pojavilo vprašanj in v Sloveniji mislim, da se zelo malo o tem pogovarja, da ne rečem skoraj nič. In mislim, da so vsake takšne debate zelo dobrodošle za vse trenerje, vse delavce praktično, glede na to, da imate zelo široko tematiko v nogometu in v športu nasploh in bom rekel, zelo pozdravljam in vam v tem trenutku čestitam. Hvala lepa. Zdaj midva se poznamo že kar nekaj časa, tako da veliko smo predebatirala, vmes smo imela neki pauze tudi, ker si ti bil na drugih področjih ali pa v tujini, si imel veliko dela. Hvala ti, da si se vzel čas, trenutno si malo na pauzi, tako da tudi nam pa pride prav tole. Zdaj na vsak način gremo zelo na hiter čez tvojo trenersko zgodovino predvsem. Sicer si ti tudi kot igralec več ali manj, lahko rečem, otrok Celja, kjer si potem tudi bil trener v mlajših kategorijah, tu smo se midva zelo srečevala. Vmes si bil tudi vodja nogometne šole, si pa v 2014 naredil preboj, si dobil priložnost in odlično izkoristil v članskem moštvu, kjer ste tisto prvo sezono zelo trpela z Simonom Vidovičem, da ste ostali v ligi. Naslednjo sezono takoj en velik premik naprej in osvojeno drugo mesto, potem pa malo zanihanja in tvoja pot je šla naprej v Domžale, kjer si ponovno prebil 3 leta, iz Domžal pa potem v Reko. V Domžalah si osvojil en pokal pokalnih prvakov, v Reki ti je uspelo, pa potem tudi verjetno tist, kar si zelo želel v Domžalah že. Dvakrat si bil zelo bliz tega, da bi nastopal v Ligi Evropa, v Reki si pa potem prav tako osvojil pokal pokalnih prvakov in lahko rečemo tisto, kar je bil največji met, verjetno je bilo, da ste igrali v Ligi Evropa. Iz Reke si sicer se lani vrnil nazaj v Slovenijo, v Maribor, ampak o vseh teh dogodkih in vsem, kaj se je kje dogajalo, bomo poskušala skozi oddajo. V štartu smo rekla, bi poskušala predvsem mogoče narediti neko primerjavo iz tega, kako je to zgledalo v Celju, v Domžalah, pa v Reki, koliko so tebi bili ti preskoki v sami organizaciji ali pa velikosti kluba, glede na to, da sicer Celje naj ne bi bilo manjši klub kot pa Domžale, da nam slučajno Celjano užalo, kjer sem jaz tudi 10 let skoraj deloval, ne? Ampak v danem momentu, ko spet ti naredil prehod, pa je bilo to kar neka razlika. Ne? Ja, zelo bom rekel na hiter, si šel bom rekel skozi kariero in zelo, zelo veliki preskoki. Mislim, da je ena zelo pomembna stvar v moji karieri trenerski bila, da sem preživel, mislim, da
skoraj 10 let in več v nogometni šoli, se pravi, praktično sem srečeval od U6 pomočnika do glavnih selekcij, U6, U8, do praktično vseh selekcij in vodi nogometne šole. In mislim, da je to ena zelo, zelo dobrodošla izkušnja za učenje, za spoznavanje, za bom rekel, delanje lastnega modela, za izmenjavo mnenj med trenerji, ki so manj med seboj obremenjeni, pa potem, ko bom rekel, na enem članskem nivoju. In jaz mislim, da je to za en razvoj trenerja neka idealna pot. Praktično si ne predstavljam, da bi bil nogometaš in direktno stopil v člansko moštvo, ali pa da bi praktično brez kakšnih koli izkušenj dobil priložnost v članski ekip. In to nekako razmišljanje ogromno, ogromno, bom rekel, trenerjev, ki sem jih zdaj spoznal in v Sloveniji in tudi na koncu koncu v Evropi, na Hrvaškem, je zelo, zelo podobnega mnenja. Če začnem z zgodbo v Celju, moram reči, da tudi skozi to obdobje se je moj način razmišljanja ali pa da rečem neka osebna rast zelo, zelo spreminjala, ker ko sem v bistvu dobil šanso, je bilo takrat Celje, bom rekel, v zelo slabi situaciji v borbi za izpad. In bom rekel, z današnjo glavo sigurno bi zelo, zelo razmišljal, ali bi to bilo dobro, da bi poskusil, da ka pa če se ne izide in tako naprej, ampak dejansko s tisto glavo, ko prihajaš, bom rekel, iz nižjih selekcij, misliš, da prečno vse znaš, da vse veš, da si vsemu kos in tako zelo neobremenjeno, samozavestno. Smo takrat se lotili projekta, ki pa pač nekako, ko gledaš nazaj daleč od tega, ker Celje je bil še v bistvu edini prvi ligaš, ki ni, mislim, da poleg Maribora še ni izpadel iz lige in je bilo za mene kot neizkušenega, bom rekel, trenerja, to je en velik zalogaj, ampak smo nekako strnali vrste v tistem zadnjem obdobju, mislim, da je bilo 7-8 tekem, nekako rezultatsko se uspel osvoboditi nevarnih vod zelo hitro in zaključiti prvenstvo, ne vem, 8. Potem pa naslednja sezona fenomenalna. A lahko te tu sam eno stvar vprašam? Lahko. Imaš ti občutek, da v tistem obdobju si bil vodja nogometne šole in kadete si takrat treniral? Ne? S temi kadeti, ki lahko rečem, da se tudi čutim jaz, ker nekih teh smo prepelali iz res od U8, pa da se potem zdaj lahko naštejamo po moje ene 5 igralcev, ki danes igrajo prvo ligo. Ti si imel tako zelo pozitivno sezono, zelo samozavestno ste igrali, bili ste isto tako, kot da bi rekel, nek hit te kadetske lige. Se ti je zdel, da si to zmagovalno mentaliteto uspel potem tudi prenesel v tej sezoni takoj gor, da si toliko bil samozavestni že zaradi tega, da lahko to ti uspe? Ja, drži, bom rekel, s tisto glavo definitivno. To sem takrat razmišljal, ker dejansko so nogometne osnove posod iste, ali gre to za kadeta, ali pa gre to za bom rekel, Ligo Evropa. In ti pravim, da te izkušnje iz vseh teh stvari so praktično identične. Dobro, širi se ti definitivno krog odgovornosti, krog ljudi, s katerimi se deluješ, pa denarne obveznosti, pa medijske in tako naprej, ampak osnova, tist, kar pa imam jaz rad, je pa igrišče in so stvari praktično enake. Enako se uči faza obrambe, enako se uči faza napada in res mi je v bistvu zdaj z mojimi očmi pogledati malce z nasmehom takrat, ker sem res nastopil kot poln samozavesti, poln, da točno vem, kaj želim, da točno vem vse v nogometu in tako nekako sem se postavil v tistem prvem obdobju in je res nekako delovalno. Ampak še enkrat pravim, da če bi danes še enkrat bil v isti situaciji, zato bi rekel novo glavo, bi imel veliko več ovir pred sabo, veliko več predsodkov, veliko več vprašanj in za tisto obdobje mislim, da je to bila neka idealna kombinacija. Potem pa si že začel z drugo sezono, ki je pa te verjetno tudi izstrelila v tem slovenskem prostoru kot enega bolj talentiranih trenerjev zagotovo, kar tudi dokazuješ na drugi strani. Jaz moram reči za eno izjemno podporo strani, lahko rečem tudi vas, bom rekel, trenerskih kolegov v nogometnem klubu, ker smo nekako skozi vsa ta leta, v dejstvovanju teh 10 let, nekako bili enotnega mnenja, kaj pomeni organizacija, kaj pomeni ista rdeča ni. Ok, Simon, smo nazaj po nekih tehničnih težavah.
Govorila smo o tem, o tej, tej drugi tvoji sezoni, ki te je odnesla v zelo prepoznavn prostor in v, v del, kjer si postal tist perspektivni trener za naslednje generacije, verjetno. Malo si začel govoriti ravno o, o tem, da ti je zelo pomagalo delo z mlajšimi, podpora trenerjev in da kako si se naučil skozi to delo držati neko rdečo nit in potem si namal pobegnil. Ja, torej v bistvu, kaj se želel povedati, je to, da že od prvega dneva v novi sezoni nekako smo v klubu s tedanjim športnim direktorjem Ambrožem Krajncem nekako imeli točno jasno vizijo in ta vizija je bila takšna, ki se je vlekla dejansko že iz nogometne šole naprej. Se pravi, da smo mi to vizijo nekega nogometa z hitrimi prehodi, z dinamiko v fazi obrambe, se pravi z nekako pritiskanjem igralcev žogo, nekako dejal dinamiko, ritem sami tekmi. In to smo nekako že mi v nogometni šoli, če se tudi sam spomneš, že nekako 3, 4, 5 let nekako gojil, iskal poti do, do, bom rekel, do takšnega načina igre, ki je na koncu vsem bila neka noviteta v slovenski ligi. In ne glede na to, bom rekel, z neko, z odprtim srcem bi rekel, smo šli v to brez, da bi kalkulirali, kaj bo to pomenilo nekem rezultatu, ker smo nekako vedeli, da bo pa to definitivno dobro za videti, predvsem za tiste, glede na to, da je klub bil, bom rekel, finančno, da ne rečem, opehan oziroma zelo v nekih skromnih obratih in da je prodaja igralcev bila, bom rekel, edina možnost. In edina možnost za prodajo je bil nek, bom rekel, drugačen način, če lahko rečem temu, drugačen način nogometa, da bi pač privabil agente, da bi nekako klub lahko funkcioniral. In zato pravim, da mi je bil ta prehod nekako zelo lahek iz vidika, da smo mi vse te stvari v nogometni šoli že delali prej. Je pa tu mogoče ena zanimiva zadeva. Ne? Da mi govorimo o generaciji, kjer je bil, ne vem, Miha Zajec, kjer je Vrle, kjer je bil Bajde, kjer ste tudi zelo dobro zadeli z nekaterimi tujci. Ekipa zelo mlada, verjetno tudi dost vodljiva, kar se tiče ambicij in žel potem, da se dokazujejo, hkrati pa sposobna tudi igranja tega tvojega zelo visokega presinga, hitrih prehodov, te, te tranzicije, ki vidimo danes, da, da je pač ključna v modernem nogometu. Ne? Se pravi, tranzicija ali v eno ali pa v drugo, drugo fazo igre. Ne? Ja, drži. V bistvu eno zelo, zelo lepo obdobje za trenerja, nekako zelo mlada ekipa, sestavljena predvsem z zelo, zelo željnih igralcev, ki so nekako tudi sami, takrat se spomnim, bili skeptični, ali to lahko gre, ali je to dobro, ali je to nekako se spomnim tistih začetkov, ampak enostavno je naša, bom rekel, naša želja, naše prepričanje vseh trenerjev, ki smo delovali, tudi, bom rekel, športnega direktorja in vseh, da je to edina pot in da smo bili, bom rekel, zelo, zelo suvereni na tem in ko so potem igralci dejansko res to sprejeli in ko je zadeva, jaz tem rečem, začela leteti, je bilo res eno izjemno lepo, lepo obdobje, ker ta želja, ta motiv, bom rekel, vseh teh mladih fantov, glede na ekstremno majhne prihodke, če govorimo finančne, nas je gnala k temu, da se dokažemo in da pod ekipa naredimo, bom rekel, nek uspeh, ki nas bo pač lansiral. Predvsem, bom rekel, je bilo iz moje glave bolj mišljeno za njih. Nisem razmišljal veliko sebi, da bo naredil korak naprej to, kar smo jim na začetku tudi obljubili. In je šla, bom rekel, res kljub slabšemu začetku. Na koncu mislim, da, se, da smo začeli s tremi zaporednimi porazi, ampak mislim, da igra bila na nekem nivoju. Sigurno ni bilo lahko, ampak smo ustrajali. Ustrajali smo na svoji poti, ustrajali smo pri svojih ciljih in je bila za nami res ena fantastična sezona, sicer za zaključkom porazom na finalu pokala, tako nekako dobra šola za mene, če govorim kot trenerja za naprej, nekako grenak preokus in uvrstitev mislim na drugo mesto, vsi ti, bom rekel, takrat se spomnim tekem z Mariborom, ki je bil v vrhunski neki, bom rekel, situaciji, smo ga izločili iz pokala in tako naprej. V glavnem kup enih res prijetnih izkušenj. Je pa sezona sigurno pa pomenila en velik za preizkus, bom rekel, za celoten klub v danem dobju, ki se pa potem v naslednji sezoni, bom rekel, je malo obrnil proti nam. To bi se pol vrnil mogoče nazaj, naravno na ta nihanja bi mogoče malo, ko bi obdelala še midva Domžale, pa mogoče rekel. Pa dema to, se pravi, prehod v Domžale ti je predvsem pomenil veliko spremembo iz vidika organizacije samega kluba. Ne?
V celju ste delovali, da tako rečem, 4-5 ljudi je delovalo okoli prve ekipe, ti si preletel v Domžale, sicer prvo kot vodja nogometne šole, ampak te je zelo hiter Luka povlekel k sebi, k zraven, k članom, kjer si postal del ene dosti velike ekipe strokovnega dela, ki je skrbela za prvo moštvo. Kako si ti to doživel takrat? Ja, drži, jaz že tu v celju, zdaj čisto ena anekdota, praktično smo bili samo jaz, pomočnik je bil Aleš Kačičnik in Dani je bil v bistvu hkrati fizioterapeut in v bistvu kondicijski trener. In Amel Mučinović je bil v bistvu še vratar in hkrati trener vratarja, tako da to je bilo res taka, bi rekel, skromen stav, ki pa smo, bom rekel, delali. Vedno je nam pomoč prišel kak trener, bom rekel, iz nogometne šole, kot dodatno, bom rekel, manpower in to je bilo to. Se pravi, to je bil, bom rekel, stav v celju. Ko sem rekel, mogoče en hec anekdota, spomnim se ene prijateljske tekme, ko smo igrali proti, mislim, na romunski Krakovi in tam mislim, da je bilo v njihovem stavu 10 do 15 ljudi in smo prišli samo jaz pa športni direktor se v bistvu pozdraviti. In potem sem hiter prijel še šoferja, pa še, bom rekel, Natašo, ki je bila v ekonomatu, pa še, bom rekel, vse trenerje, da sem rekel, to so pa moji trenerji. Tako nekako si želel tudi vizualno postaviti, bom rekel, nekim evropskim tekmecom, da si ti v bistvu egal z njimi, čeprav resnica je bila potem, da smo bili praktično jaz pa Aleš pa Dani praktično sami na terenu. Tako da, eno čisto mogoče anekdota, ampak čisto resnica. Ja se spomnim tega. Na drugi strani potem pa Domžale je bil nekako cilj, Luka me povabil pa Mateju Uražem, športni direktor k sodelovanju, kjer pa so bile Domžale definitivno v tistem obdobju, bom rekel, en velik ustroj. Nekako smo si zastavili, da bi v nekem dvotroletnem obdobju prišli na nivoj to, kar nekako smo se mi že, bi rekel, leta 2010 pogovarjali, se pravi samozadostnost preko lastnega kadra, prodaja igralcev, normalno tudi neki rezultatski cilji v smislu nekako ciljenja proti Evropi, govorim med prve tri in tako naprej. In sem bil zadolžen dejansko kot strokovni vodja nogometne šole, hkrati priključen, bom rekel, članski ekipi in smo v tistem polletnem obdobju, mislim, naredili ene izjemne korake na vseh področjih, bom rekel, res vsi ljudi, ki so bili vpleteni, da smo res razvili, bom rekel, neko strategijo, kako želimo funkcionirati in mi je celo žal, za slovenske razmire žal, da takrat je Luka zelo hiter, bom rekel, potem šel v Olimpijo, pa sem jaz dobil v bistvu priložnost, tako rečem, oziroma pač presedlal za prvega trenerja, ker mislim, da je bil projekt res vrhunsko zastavljen. Govorim na splošno v sami akademiji, glavni trener, če govorim za mladinsko ekipo, se pravi glavni trener, pomočnik trenerja, trener vratarja, kondicijski trener na vsakem treningu, fizioterapeut, hočem reči, da smo, mislim, da ta mladinski pogon res tudi po strokovni plati približal članskemu nogometu. Ne smo, bom rekel, kvalitetne mladinske igralce z profesionalnimi pogodbami, ogromno število, mislim, da praktično vsi reprezentanti in tako naprej. Tako da mi je žal mogoče te zgodbe, ker sem prepričan, da je bila uspešna, ampak ok, potem se je zadeva začela razvijati v drugo smer. Prišel sem v definiran stav z pomočnikom, z dodatnim drugim pomočnikom, z kondicijskim trenerjem, z večjim medicinskim stafom, z stafom psihologov in je ta, bom rekel, multisfera, da tako rečem, pogled sigurno dal, bom rekel, en novo dimenzijo v moji karjeri, novo spoznamenje, glede na to, da se rad učim, pa sigurno si želel, bom rekel, še detaljno spoznavati ta psihološki aspekt, tudi ta medicinski aspekt, tako da je za nami. Pa pozabil si še video analitika zdrave, ne? Zdaj si ja, ti, tako. Ti si kar ja. Naenkrat presledal iz ekipe 3-4 ljudi, kjer je dost lahko usklajevanje. Presedlal v ekipo 12 do 15 ljudi skoraj, ne? Koliko je tebi to postalo zahtevno iz menedžiranja ekipe in deljenja vlog v ta danem momentu? Ja, moram priznati, da sem imel včetek kar dost dolg obdobje z zelo veliko problemov. Lahko rečem, da tudi do konca nekako nisem uspel sebe razbremeniti iz vidika, ker mi je stav, bi mi to omogočal. In moram reči, da sem imel na začetku zelo, zelo veliko problemov, da smo nekako jaz, predvsem jaz, ostali ne, ker so bili, bom rekel, fanti res izjemno
prvo, kar je profesionalni, drugo, kar je zelo strokovni, in tretjo, kar je definitivno zelo lojalni. In je ta stav, smo se res dobro počutili, ne samo, da smo bili sodelavci, ampak smo na koncu koncu bili tudi prijatelji, kar mislim, da je neka dodana vrednost v športu, ker je zelo težko najti strokovni tim ljudi, ki so kompatibilni. To je tudi moja izkušnja nekako skozi danjo kariero. In sem imel ogromno, ogromno težav, ker se v bistvu tega do zdaj nisi učil, da si vodja strokovnega tima. Ti si bil trener in nekako z enim, dvem okoli sebe. Tako da moram priznati, da je to bilo kar neki usklajevan. Je pa res, da mislim, da nam je potem uspel nekako preko pravil, preko ogromno enih sestankov določiti vse stvari in bo rekel, je šla potem bolj, ko šla zadeva proti koncu. Normalno tudi s tem so se nekako vrstili uspehi, bom rekel, vse skupaj nam je lažje steklo. Čeprav moram pa reči, da se zadeva zaključila pri meni enostavno način, da sem izgorel. Enostavno je toliko stvari, sem si sam sebi, bom rekel, dal na glavo, želel imeti nadzor nad vsemi, bom rekel, strukturami, jih dvignati na še na višji nivo, tako da me na koncu v bistvu pa mene zmanjka. Tak da, lahko rečemo, da si malo tako kontrol frika, ali kaj? Ja, v danem obdobju definitivno. Definitivno je bil to bom rekel, moj problem, ker enostavno sem od sebe in hkrati od vseh sodelavcev res zahtevo, bom rekel, maksimum in še nekaj zraven. In mislim, da nam je, bom rekel, do zdaj v karjer res uspeval ta overachieving glede na, bom rekel, dane pogoje. No, ampak zdaj, mi smo imeli v oddaji že Matejo Ražma, pa jaz mislim, da nam je zelo dobro uspel predstaviti samo strukturo kluba, kako deluje. Imeli smo tudi v gosteh Aleša Vičiča, ki je delal direktno s tabo kot športni psiholog. Lahko tudi rečem, da boš potrdil vse skupaj, vse podatke, ki so z njegove strani zaupni, te je prej poklical, da je lahko potem določene stvari tudi delil z nami. Ta kar naenkrat drugačna vloga, ne, da nimaš ti vsega pod kontrolo, na drugi strani pa zelo veliko dodatnih podatkov, vi ste snemali treninge, GPS-i so bili takoj na razpolago, en kup drugih medicinskih stvari, prehrana se vam je zagotovo zboljšala, tam ste imeli tudi te procedure, ki se zdaj širi tudi druge po Sloveniji, skupni zajtrki, skupna kosila, obvezna neka druženja, tako da igralec ni več samo zgledal, da pride, ampak je vsak igralec verjetno čutil nek projekt za razvoj in tist, kar je bilo zelo pomembno, mislim, da je ravno Aleš rekel, vi ste v teh treh letih, ob tem, da ste tekmovali v Evropi, mislim, niste prišli v ligo, ampak ste prehajali tudi v ta tretji predkrok, ki bi vas potem odpeljal v Ligo Evropo, vi ste prodali v teh letih 22 igralcev, kar je za neko vzdrževanje ekipe velik, velik problem, ker vi ste prodali na koncu tiste, ki so bili najboljši. Koliko ti je potem uspevala zadeva, rečemo, da si ti lahko tri leta vseeno prehajal, ne vem, osvojil še pokal, pa prehajal med najboljše tri, glede na to, da smo se ravno pred tabo je oddaja z Jasminom Handanovićem, ki razlaga, kjer so oni jedro ekipe uspeli držati v Mariboru ravno v tem obdobju, praktično 6-7 let nespremenjeno in so samo igralca do dva spremenili, pa še to nista bila mogoče ključna. Kako je to te uspevalo, Domžale? Jaz mislim, da je bil ključ uspeha, je bilo dejansko sistemsko in sistematično delo. Po drugi strani ena neomajena podpora, bom rekel, vodstva kluba, kjer je dejansko bil Matej kot operativni, na drugi strani je bil postane uražen predsednik kluba, bom rekel, taka persona, ki je vedno dejal, bi rekel, roko nad vsem, neverjeten človek. Jaz mislim, da eden dveh, treh, mogoče bi rekel, največjih, ki sem jih spoznal, bom rekel, v tej dozdani karieri. Vodja, miren, v vsakem momentu podpora in tudi takrat, ko bom rekel, ko se je stvar mogoče nam zdela malo zamajena, nikoli in nikdar ni bilo enega vprašanja, enega pritiska, enega nezaupanja izrečenega in to nam je definitivno dal, bom rekel, mirnost, da smo nadaljevali po tem sistemskem delu. Imeli smo, bom rekel, neka prepričanja, kjer igralec, ki je prišel v klub,
se na njega praktično 6 mesecev ne računa. To je obdobje adaptacije, to je obdobje adaptacije na kraj, na okolje, na trenažni proces in praktično mi od teh igralcev, ki smo jih skautirali, pripeljali v klub prvih 6 mesecev, nekako nismo dejansko od njih pričakovali praktično nič. In problem, bom rekel, teh nihanj, ki so se nam dogajala v enem in istom obdobju, so izhajala tudi iz tega, da so se najboljši igralci prodajali, se pravi, po Evropi, to je bilo ob koncu prestopnega roka, konec avgusta in posledično prijateljsko krizo, ker igralci, ki se v tem momentu niso prodali, bili razočarani, ker so mislili, da so oni naslednji in to je bilo vsako leto, ko smo delali statistiko, je bil najslabši mesec vedno september v rezultatskem smislu in potem se je potem zgodba, tako kot sem rekel, zaradi urejenega kluba, okolja, nadaljevala in naslednjo zimo so šli naslednji trije in naslednjo plat naslednji trije in smo bili, tako bom rekel, res en velik produkcijski center in zdaj, ko pogledam nazaj, ko se pogovarjam z ljudmi iz, bom rekel, bivše juge ali pa rečem iz Hrvaške, enostavno ne morejo verjeti predvsem za kakšne cifre, ker mi tu ne samo, da smo prodajali, kaj se je prodajalo, če rečem, pred našim obdobjem, ampak smo tudi skupaj takrat športnim direktorjem zastavili čist, bom rekel, ene druge cifre, če se spomnimo, bom rekel, milijonske cifre, Repasa, Nikolsona, Čerina in tako naprej, so, kar so za slovenske razmere pomeni vrhunske številke, so bile ravno zaradi, če rečem temu, drugačnega modela igre, predvsem pa sistemskega dela, totalno vodstvo kluba, bom rekel, na mestu. In hkrati mi je pa bilo zelo všeč, kar je... je nekako v meni, da se klub non-stop razvijal. Od infrastrukturnih pogojev do širjenja stafa, vedno smo želeli, pa smo, ne vem, prebeli slačilnico z nekimi temi kovci in tako naprej. In vedno je bilo, bom rekel, nek zagon za naprej in je bilo res, bom rekel, res eno lepo obdobje. Tako, iščeš vedno neke nove detajle, ki ti lahko pripomorejo za to, da bo tim vzdrževan in tako naprej. Zdaj, po tvoji rehabilitaciji, pa potem res lahko rečemo, da je Reka en evropski klub? Ja, definitivno. V bistvu se je zgodba zelo hitro odvila, ker je bilo 14 dni oziroma 3 tedne dejansko po avanturi v Domžalah. Ena mogoče spet anekdota, bom rekel, tega zaupanja, tega res vrhunskega medsebojnega odnosa je bila, da sem jaz imel v Domžalah pogodbo za nedoločen čas. Se pravi, šlo je za takšno medsebojno zaupanje vseh ljudi in jaz niti v enem momentu ali od svojih sodelavcev, kakorkoli nisem čutil želje po ničemer drugem kot po delu, po napredku. Enostavno je pa bilo pač normalno v moji glavi, da še biti evropski prvak v tem smislu. Ne, in tu se je potem, bom rekel, meni začelo malo zdravstveno stanje, bom rekel, rušiti, enostavno izgoriš. Ampak ok, Rijeka definitivno evropski klub, infrastrukturni pogoji, navijaška baza, finančni okviri, bom rekel, kar se tiče za dano obdobje, je pa res, da mogoče je pomembno, da po obdobju Matjaža, kjer so bile zlata leta, bom rekel, v vseh sferah se je potem začel manjševati budžet, normalno pa je bil problem, ker se niso pa zmanjšali apetiti ali pa cilji. In potem je Igor Biščan, bom rekel, imel eno sjajno sezono, ohranil drugo mesto, klub ekstremno zmanjšenju ali pa bom rekel, manjšem zmanjšenju osvojil je pokal in potem smo, bom rekel, mi prišli na sceno v še zmanjšen budžet z istimi cilji, z istimi pričakovanji in tako naprej. Tako da smo prišli v eno zahtevno situacijo, ki je tudi takrat jaz nisem dobro poznal. Ker če bi jo poznal prej, se mogoče celo v dani situaciji ne bi odločil, ker ni bilo, bom rekel, vse v smeri, da prideš, pa je stvar stoji in da ti prideš, odvodiš svoje in zadeva leti daleč tega. V glavnem časih je dober, če kaj ne veš, ne? Definitivno. Mislim, ko si v enem klubu dlje časa in potem pogledaš nazaj, se več, bom rekel, nasmejiš in pač vidiš, v kaj si prišel in na koncu mislim, da je zelo pomembno, kaj si pustil za sabo. Ampak na koncu ti v Reki si osvojil pokal, pripeljal si Reko v Evropo,
mene, ko smo tako rekla v primerjavi, kaj je pa po organizaciji še več ali pa boljše, če lahko rečeš v reki, kot pa je bilo v Domžalah, za tisto, kar ti počneš? Zadeva se spreminja predvsem, kar se tiče zunanjih okoliščin. Se pravi, kar se tiče samega stafa, strokovnega dela in tako naprej, mislim, da smo že mi v Domžalah zadevo prepeljali res do, bom rekel, do enih skrajnosti. Kaj pa je zelo drugače, je pa to, da ko ti priješ v kamp od reke, od tistega, ki ti odpre rampo, do, bom rekel, kuharjev, do vseh, ti daje v vsakem momentu, bom rekel, eno vrednost. Se pravi, ti si prepoznan, ti si, bom rekel, zunanje okoličine ti dajo potrditev, da tako rečem, da čutiš, da si pa res del nečesa velikega. In ljudje, ki so v klubu, ki so na reki, so, bom rekel, eni fenomenalni ljudje, zelo podobno, bom rekel, ko v Domžalah, ki v prvi vrsti živijo za ta klub, so navijači tega kluba, imajo neomejeno ljubezen do tistega, ki, če lahko rečem, pa do glavnega trenera, do tistega, ki zadevo vodi. In, bom rekel, policijska spremstva, take malenkosti, ki jih prej nekako v Sloveniji nisi dobil osebno varstvo v določenih segmentih kot glavnega trenerja, da te, bom rekel, ne vlečejo na vse strani navijači in tako naprej. Ta drugi del tega show biznisa je bil pa zelo, zelo drugačen. Medtem, ko sam proces dela, način analize, stafa, razlika je tudi definitivno karantene, se pravi, ker vsako gostovanje traja vožnja Osijek 5 ur, Hajduk 5 ur, Šibenik 4 ure, se gre dan prej, tu se je spremenil delček trenažnega procesa, ker se odhaja, bom rekel, dan prej, pa vedno potem jutarna aktivacija z določenimi segmenti powerja pred tekmo in tako naprej, spet odvisno, nočne tekme ob 9, ali so tekme v Splitu, po Splitu ne smeš iz hotela, pa potem, bom rekel, te improvizacije v kleti, pol fitnessih in tako naprej. In ta del se men, bom rekel, zelo, zelo razširil ti zunanji. Medtem, ko sama struktura trenažnega procesa ljudi okrog sebe, tu pa ni bilo, bom rekel, velikih razlik. Je pa že bilo otečeno, ti je bilo lažje. Ja, definitivno. To pa je, da je pač klub, bom rekel, imel jasna pravila v karanteni, kdo hodi, ni bilo treba pisati dobenih pravilnikov, bom rekel, za stav, da z enim avtobusom na gostujočih tekmah Evrope gre ekipa in stav, na drugi grejo, bom rekel, uprava in ostali sponzori in tako naprej. Zelo je izolirana, bom rekel, ekipa ali pa mi stav smo, živimo pač na reki tako v zelo izoliranem svetu, medtem, ko so pa ostale stvari, smo dosti stvari, tudi bom rekel, mi prenesli od izboljšav v smislu prehrane, da smo uvedli zajtrke, da smo uvedli obvezna kosila, da smo, bom rekel, dali nove menije, da smo, tudi bom rekel, v samem kampu določene stvari spremenili, tako da smo poskušali, enako kot v Domžalah, razmišljati, da po vsake pol leta, bom rekel, stvari dodajamo, bom rekel, ali pa poskušamo dati na višjo stopnjo. A tu ste imeli potem tudi posebej nutricista, ravno zaradi tega, da je skrbel za, kot si zdaj rekel, ker ne vem, kako ste imeli v Domžalah, točno to narejeno, kdo je pripravljal jedilnike, kdo vam je pripravljal pa jedilnike, rečemo v reki. Vem, ker se ves čas, ko se mi dva malo tako pogovarjama, prijema vedno do nekega tega pogovora tudi, ne, kdaj bomo dodajali kakšne stvari, koliko bomo jedli, ne, nekih ogljikovih hidratov, pa kdaj bomo jedli proteine in tako naprej. Koliko ste imel to razdelano, resno, ko si zdaj ravno načel to temo? Mi smo v Domžalah nekako poslali, v bistvu je bilo bolj za medicinski stav, kjer smo nekako začeli v sodelovanju z restauracijo, kjer smo začeli dejansko na zelo visokem nivoju, da smo mi dali svoje jedilnike, kar pomeni čisto ono, bi rekel, osnovno varianto brez zunanjega nutricista, se pravi brez sladkorja, brez bele moke, brez gaziranih pijač in tako naprej, vse polno zrnate stvari in to smo dejansko že delali v Domžalah. Na reki smo imeli v bistvu head of performance, se pravi tega, bom rekel, mojega kolega Arisa Nagliča, ki je v bistvu skrbel za kot, kako sem rekel, vodja, niti ne znam, bom rekel, slovenskega prevoda, vodja
kako ne rečem, kondicijskega stafa, se pravi, pod katerim je bil rehabilitator. Performance head staff, ali kaj? Tako, v tem smislu, ker pod njim so bili tudi fizioterapevti in maserji, se pravi, glavni fizioterapevti in dva maserja, ker smo imeli nekako urnik od aplikacij, ko se zjutraj zbudijo igralci in tako naprej, da mislim, da je res zelo visok nivo, no, kar se tega tiče. Kar se tiče prehrane, je bil on v bistvu zadolžen, ampak smo, da rečem tak, na grobo, glede na kulturo igralcev, ki so bili navajeni, bom rekel, ne stroge prehrane, smo, bom rekel, potem šli malo z roko v roki, da smo, bom rekel, dejansko malo kompenzirali. Če tu rečem, lahko rečem, da smo celo v Domžalah, kar se tiče same prehrane, šli v večje detajle, kot pa potem na Reki, kjer so bile, bom rekel, stvari rešene samo, bom rekel, na osnovni bazi preko tega Arisa, ki je bil head of performance. Kak pa igralci to sprejemajo? Zelo podobno, verjetno, kot vam je Aleš nekako razlago, če je, ker nisem poslušal vašega pogovora, kako je zelo pomemben ta prvi stik prenosa informacij. Enako, zdaj boš ti do psihologa, o šit, imam nekaj narobe, kasnije sem narobe naredil, ali pa dejansko mi bomo poskušali tebe še na višji nivo in jaz mislim, da ti rabiš še to in tako naprej, da je ta pristop do nečesa novega zelo pomembno. In enako je bilo nekako pri prehrani, da smo poskušali nekako od začetka biti zelo, bi rekel, zelo mehki, da smo najprej razložili, zakaj neke stvari in potem počasi začeli, bom rekel, spreminjati prehrano, da potem čez pol leta, ko pa je stvar že bila olaufana, potem pa ni bilo več dobenih problemov in predvsem, ko prihajajo novi igralci, problemi več ne nastajajo, ker igralci gledajo, bom rekel, igralci, ki so že nekaj časa tu in potem ta zadeva steče. Tako da ti prehodi, kar se tiče psihološkega aspekta, kar se tiče nutricistike, se mi zdi zelo občutljive teme za igralce in se mi zdi zelo pomemben kako do tega pristopi, da oni, bom rekel, to spremejo pa takrat, ko vidijo, da jim koristi. Same, je zanimivo, ne, da vse, kar počnemo z igralci, na koncu vpliva na njihov končen performance. Zdaj, če se mi pogovarjamo samo o procesu treniranja, je pač en del. O razumevanje igre ali taktika je drug del. Neka tehnične kvalitete, ki ima vsak posebej, je tretji del. Da pa igralc ne razume, to je meni pač fascinantno tudi, ne, da je njegovo telo, njegovo orodje in da če hoče dober trenirati, da mora imeti dobro kvaliteto goriva, mu je pa doskrat pač tuje. Vedno iščejo neke izgovore in zelo podobno pač je bilo tudi, ko se pač pogovarjaš, ne vem, glede psihologov ali česarkoli drugega. Tudi vidim, da imajo težave nekateri igralci, ko se prvi srečujejo z videoanalizami, ne, da sprejmejo, da to ni kritika, ampak da je to pomoč za to, da bo jutri boljši. Ne. In velja isto, ali ti si sposoben celote snema treninge, da boš jutri boljši, ali pa še kaj drugega zraven. Imaš ti občutek, da pa vsem, ne vem, si imel manj težav v Reki kot nekem večjem klubu, kot pa si se mogoče s temi stvarmi srečeval na začetku pri nas? Moram reči, da konec pri Domžalah je bil veliko lažji, ko pa bom rekel začetek na sami Reki. Enostavno iz vidika, ker ko smo v Domžalah že vse to imeli, ni bil več nobeno vprašanje in so vsi vedeli, da je to dobro. Nekako sprememba okolja, sprememba regije, na koncu tudi sprememba, bom rekel, same mentalitete, in smo imeli, bom rekel, v samem štartu, bi rekel, smo imeli več težav, kot pa mogoče sem jaz, bom rekel, sam pričakoval. In potem smo rabili res dosti dolg časa, da smo nekako igralce prepričali, ne moram reči prepričali, da je pot, tako si sam rekel, predvsem video analize in vseh teh stvari, za njih samo dodana vrednost. In tako kot verjetno v vsakem klubu, v vsaki ekipi, je da tisti, ki se tega več poslužujejo, ki načeloma so, da rečem, bolj inteligentni, ki raziskujejo sebe, ki raziskujejo svoje telo, nekako preko njih, to je vsaj moja izkušnja, bom rekel, pridobiš potem tudi vse ostale. Vse je iluzorno, da
da boš dobil, bom rekel, na svojo stran, da bi si oni vsi želeli, tako kot ti trener, misliš, da je njih 25, ki si želi napredka, ki so srečni s tabo, ki si res želijo jutri biti boljši, vsi hočejo uložiti enormno količine energije, življenja v to, da bojo boljši, to je iluzorno. In, bom rekel, tipa, ki so takšni, ki želijo, bom rekel, narediti napredek v sebi, ki vidijo v tebi korist, ker bodo realni, da igralci so dobri s tabo, dokler ima s tabo korist. In ko oni to prepoznajo, da jim ti hočeš dobro, da so te stvari in pomožno urodje, da so oni boljši, potem, ko je ta sistem upeljan, je potem zadeva veliko lažja. Gremo iz tega dela ven v malo v primerjavo, rečemo, hrvaške, slovenske infrastrukture, pa lahko še dodaš kje zraven, ker vem, da si kar nekaj si ogledoval tudi trening centre ali pa klube v tujini, vem, da si bil v Prbenju, v Kopenhagnu, kar nekaj časa gor, ne. Koliko lahko ti primerjaš slovensko infrastrukturo, ko govorimo zdaj trening centre ali sam igrišča kot klube, kot ostale stvari, ki jih imajo zraven, fitness centre, če gledamo zdaj, ne vem, tako kot sem rekel, slovenski prostor, hrvaški prostor, pa mogoče kaj drugega zraven. Koliko smo mi v Sloveniji v zaostanku ali pa mogoče kaj od spredi? Jaz sem bil še takrat v Domžalah zelo nepriljubljen. Nepriljubljen sogovornik na podlagi tega, ker sem se pritoževal nad igrišči, da trenerji v slovenski ligi kalkulirajo z visoko travo, z nezalitimi igrišči, z javno sem ukrcal nogometno zvezo, da dela termine ob 12, da po zimi, ko je minus 15 stopinj, igramo ob 8:30 zvečer, ker so to medijski termini, od katerih klubi dobijo, ne vem, 30.000 evrov in tako naprej. In to so bile stvari, ki sem jih takrat dal skozi. Ne bo to zdaj nobena kritika, jaz mislim, da tukaj se veliko stvari v Sloveniji od takrat ni spremenil. Ni prav, da ni to, bom rekel, nobeno šimfanje, kritika, ampak je to dejansko stanje. In zadeve, ki se jih pač takrat govoril, zdaj ne govorim več, bom rekel, na glas ali pa v medijih, v strokovnih krogih, jih pa definitivno lahko, mislim, da imam pravico, da jih povem. Pa dobro, vse to so dejstva. Ne? Mi zdaj, če govorimo samo o tem, to smo, mislim, da imela z Jasminom Handanovićem, sicer neuraden pogovor, pa ne bo zameril. Vsi prvoligaški hrvaški klubi ob podpori Hrvaške nogometne zveze so uredili, da imajo glavna igrišča urejena pol-pol, se pravi pol umetna, pol naravna površina, zaradi tega, da dvigujejo kvaliteto nogometa. Ne? Pri nas imamo kaj? Dva igrišča, ki sta na tak način narejena, vse je pač več ali manj plot ali pa na bremenih samih klubov. Zdaj, a bi lahko nogometna zveza pomagala, je finančno toliko sposobna, a bomo morali ponovno iti na neko veliko tekmovanje za to, da bomo pridobili ta sredstva ali kakorkoli pa že. Jaz tudi mislim, da mi dva ne šimfamo, ampak samo govorimo neka dejstva, ker tudi ko se pogovarjamo, ja, je vprašanje, koliko se je zdaj Hrvaška druga liga oddaljena v naše prve lige, pa govorimo o naših sosedi. Ne? Ker pove? Jaz, če dovoliš, ne, tako kot sem rekel, nisem človek čustev, ampak sem pač vedno bil človek argumentov. In zdaj, tako kot si rekel, če nekako v dveh letih na Hrvaškem vidiš in tudi slišiš in se pogovarjaš z ljudmi, ki so dlje časa tam, da se je njihova kvaliteta nogometa dvignala zaradi hibridnih igrišč, je to definitivno dejstvo. In se je povečala hitrost pasa, zmanjšala se število tehnično, ampak to so vse, bom rekel, analize, database analize, ki so argument. In to so dejstva, tako si rekel. In Hrvaška se je definitivno, hrvaški nogomet kvaliteta na igralni površini se je izboljšala tudi zaradi igralne površine. In to je dejstvo. In na Hrvaškem imaš danes v prvi ligi vsa hibridna igrišča in ne samo to, večinoma, ne, mislim, da v danem momentu vsi imajo tudi pomožna eno izmed pomožnih igrišč, hibridno igrišče in eno z naravno travo. Se pravi, da so infrastrukturni pogoji v danem momentu neprimerljivo boljši kot pa v Sloveniji. Če gledamo dalje v tujino, bil sem v Salzburgu, bil sem v Kephavnu, bil sem v Sociedadu, v povezavi pač z tekmami, ki smo igrali,
je pa to neprimerljivo. Pet, sedem, Osijek gradi sedem igrišč, v Sociedadu sedem igrišč, v Cape Townu tri za člane, šest pomožnih terenov, več sicer z umetno travo zaradi podnebja in tako naprej. Salzburg, da ne govori, niti ne znam, Chelsea pa 56, vozi se z golf, onim, za golf avtomobilčkom, da prideš do igrišča. Pač hočem reči, neprimerljivo. Zdaj, zakaj, jaz ne bom sodil, zakaj je v Sloveniji se ta del infrastrukture zastav, zakaj ni tega, nisem jaz, bom rekel, za človek, ki bo dal odgovore, ko si mi pa izval, razlike so ogromne in se eksponentno večajo. Druga stvar, manpower. Ko smo začela z hecom v celju, da smo bili trije, tam pa pride stav 15 ljudi. Pogledam Domžale, potem pogledam Reko, potem pa pridemo v Kepenhau, Napoli, Real Sociedad, ali pa ne vem, s kjerim zdaj igra Mura, Renom, Tottenhamom in tako naprej. Ne rabim dati odgovora. Se pravi, da kdo, bom rekel, tu greši, da se mi ne razvijamo v smeri Evrope, tudi ne bom sodil. Ampak definitivno, pa tako kot si samo menil, razlike se pa eksponentno večajo. In to se pozna na rezultatih, to se pozna na transferih, to se pozna v vložkih, to se pozna na vsakem koraku. In zato pravim, da ko sem pač začel, da sem že takrat nekako hotel biti neki glasen, ampak ne glasen zaradi sebe, da bi dvigoval svojo ceno ali pa nek imič, ampak enostavno sem odprtega srca, tako bom rekel, ali pa naivnosti verjel, da mi v Sloveniji res vsi skupaj si želimo nekaj več, boljše in dejansko, ko pogledam, bom rekel zadevo za nazaj, se v zadnjih petih letih, pač jaz na tem področju nisem videl napredka. Ne, se je zanimivo tudi ta del, ne, ko si prej govoril o head of performance tima, če gledaš, ne, mi smo imeli pač gosta tudi Srđana Prodanovića, ki trenutno deluje v Bulgariji, v Bate Plovdivu in je on eden od teh in je tudi lepo povedal, ne, jaz sem glavni, pa imam pa še štir zravna. Ne. In imamo lepo razdeljeno, kdo bo karkoli delal, kdo dela s tistimi, ki so v rehabilitaciji, kdo dela s temi, ki so, ne vem, v tem umestnem delu, zato da se bojo lahko priključili prvi ekipi in kdo dela pač s prvo ekipo in ponovno, ne, se pravi, tako zelo lepo je predstavil tudi, kako v grozdih deluje, rečemo, pri njih, ne, tako kot ko govoriš, ne, ker sej verjetno težko funkcioniraš potem ti z vsemi 15 ljudmi naenkrat, ne, verjetno imaš potem head of staff za ta del, za ta del, za ta del, ti z njimi tremi komuniciraš in oni potem podajo informacije naprej, na toliko pa toliko se pa verjetno potem pač tudi zbira skupaj. No, se, to je bilo ravno tudi en del, ne, jaz tako, ko smo se v pripravi oddaje pogovarjala, kar zdiče infrastrukture, sma ravno govorila, en del pač so ta igrišča in drugo je pač ta trenerski kader, kjer smo mi zagotovo podhranjeni, tudi v oddajah, ko smo se pogovarjali, lahko rečemo, da zdaj prehajamo do tega, da imajo vsi, recimo, kondicijske trenerje. Ampak kaj ti meniš, da je pa, ne vem, nujno za to, da naredimo še korak naprej? Da bomo približali se, rečemo, razvitemu nogometu? No? Jaz mislim, da ena stvar, ki je v vseh klubih zelo pomembna, je dejansko vodenje kluba. Jaz mislim, da je v Sloveniji ogromno, bom rekel, strokovnjakov iz različnih področij, ki imajo znanje, ki imajo delovno nemo, ki tudi na koncu mislim, da plačilno niso, bom rekel, pretirano zahtevni in tako naprej. Ampak enostavno nam ne uspe, bom rekel, spostaviti sistema, bom rekel, sistemskega dela, če danes realno pogledamo, bom rekel, vodstvene strukture klubov, ki je prepuščeno mogoče enemu posamezniku, se pravi tu tega filtra ali pa na koncu nekoga, ki zadevo vodi, ki ima jasen cilj, to mislim, da v Sloveniji ne obstaja. Se pravi, mi nimamo po meni sistemsko, klubsko urejenih stvari. Pa spet vsi govorijo, to je povezano z denarjem. Jaz se s tem ne strinjam.
Ker če govorimo o denarju, je najdražji igralec tisti, ki je poškodovan. Je definitivno na sezon, to so zračuni, ne moji, ampak bom rekel na vseh UEFA-nih seminarjih, je to, bom rekel, vedno ena izmed tem, da so najdražji igralci poškodovani igralci. Od njih nimaš nič, rabiš le arbitar. V to ceno vedno vsako sezono pokriješ cel stav ljudi, za katere smo govorila, od nutricistov, od head of performance, od strength and conditional coach in tako naprej, in tako naprej. Od tega trenerja. In ta del mislim, da bi se nekako še lahko sestavil. Ampak ko pridemo, kdo je nad trenerjem? Se pravi, treneri v praktično Sloveniji so tisti, ki, da ne rečem, postavljajo vizijo oziroma branijo svojo pozicijo preko pač nekih rezultatov. To je nekako, če le rečem, posplošeno. Iznad tega, jaz v Sloveniji v danem momentu, ker moram tudi biti pošten, da ne poznam, bom rekel, struktur vseh klubov, mogoče bi bil celo kritičen ali pa prekritičen do nekaterih, ampak enostavno rdeče niti od glave navzdol, jaz pač v Sloveniji v tem trenutku ne morem, bom rekel, reči, da bi kjerkoli lahko zagotovo rekel, to je pa stvar, ki ima od glave do, bom rekel, v šest selekciji jasno vizijo, jasno sliko, jasne kompetence, jasen board, jasno strukturo vodenja, jasno izražene cilje. Misliš, da bi s tem, če bi to imeli, bi potem tudi vedli tist, kar sem te prej hotel vprašati, ne, katere ljudi potrebujemo ali pa koliko jih potrebujemo za to, da bomo to lahko izpeljali? Ja, jaz mislim, da je to, bom rekel, prva osnova, ker dokler si mi ne bom rekel po meni nalil čistega vina, vsak klub v sebi, da ne rečem, kdo pije, kdo plača, tako bom rekel, se mogoče poenostavno sliši, stvar jaz mislim, da ne bo šel naprej. Ker naredil sem na hitro analizo menjave trenerjev v zadnjih treh letih v slovenski ligi, neprimerljiva številka z vsemi ostalimi ligami. Neprimerljiva. To pomeni, da je slovenska stroka slaba. Jaz se s tem ne morem strinjati. Lahko se pa strinjam s tem, da kdo te trenerje postavlja ali odstavlja. Ne enormno število ljudi se je zamenjalo, kdo te ljudi postavlja pa odstavlja. Se pravi, da ni vse, bom rekel, narobe samo v trenerjih, ampak da pač po meni klubi kot sami enostavno ne funkcionirajo po evropskem sistemu, no? Če poenostavimo. Ja. A te lahko sam, bom šla naprej v tu, ampak vidite, še enkrat bi te vprašal, tis, kar sem te prej. Dej, ali pa tam drugače vprašal, kaj je za tebe zdaj nujen stav, ki bi ga ti potreboval za to, da lahko normalno deluješ? Se pravi, verjetno bi zelo težko še predstavil na to, da imaš samo pomočnika, pa trenerja golmanov, pa je to, pa kar bo, pa bo. Ne, definitivno ne. Se pravi, bom rekel, en pomočnik je bom rekel, tist minimum, da narečem, bom rekel, dva. Potem je definitivno tukaj, bom rekel, kondicijski trener, se pravi, ena stvar kondicijski trener, druga stvar rehabilitator, tretja stvar od medicinske stroke, se pravi, doktor, ki je ne samo, da pride enkrat na teden, da kratko je tekma, potem je tu fizioterapeut in sigurno maseri, eden, dva, kakorkoli. Potem je tu po meni, bom rekel, video analitik kot tak, se pravi nekdo, ki operira, da ne rečem, database plus analitik kot sam plus video, bodimo skromni ali pa bom rekel, bodimo, da smo tukaj sposobni, da lahko imamo enega človeka v teh treh vlogah. Tako da to je, bom rekel, nek po meni osnovn minimum za dobro, jasno, strokovno delo. Zdaj pa, če gremo potem nazaj na tisto, kar sem se midva pogovarjala, ker sem mogoče tudi na začetku že, se pravi, ti si v Celju prvo reševal situacijo, verjetno ste si postavili cilje postati stabilni prvo ligaš, kjer ne bo nekih velikih nihanj, ampak v drugi sezoni si ti drugi. Kaj se je vse spremenil v ideji, ali pa ne vem, a je zelo podobna zgodba, lahko rečemo, bila tudi v Domžalah, ker tudi pač vem, da se je meni dostikrat dogajalo, da sem vzel, ne vem, določeno ekipo, na katero tudi ti veš, da smo bili skupaj, ne, pa smo rekli, lej, ni glih najboljš, ne, sam, da bomo tam okrog desetega, ne, pa smo bili na konc šesti, pa je nekdo letel na koncu, veš kaj, sploh niso toliko slabi, morali bi biti med tri, ne. A se tep zdi, da se to prepogosto dogaja, ali se je tep tako dogajalo,
Ali si imel te občutke, ko si deloval zdaj pač pri nas? Ne? Ja, definitivno. Nogomet je ena velika emocija. In ko se zgodi pač športni rezultat, enostavno, zato pa pravim, ne, da nimamo po meni močnih, bom rekel, struktur, ne, ali pa da narečem tudi person, ki zna v vseh teh ekstra emocionalnih trenutkih nekako se držati, jaz temu rečem, bele knjige. Ker vsi, tudi jaz, kot zelo načeloma emotivni, bom rekel, trener se v vseh teh okoliščinah, pritiskih, kakorkoli, bom rekel, se zamajamo. In ja, definitivno se spomnim, bom rekel, po tisti dobri sezoni, ki je bila, mislim, da smo imeli predzadnji budžet, mislim, da je bil budžet okrog 300 tisoč evrov na sezono, to je v danem momentu manj, kot imam verjetno Maribor pa Olimpija na mesečni ravni, je bil to letni proračun in je bil cilj, aha, mi pa zdaj napademo. Ni bil cilj, ni bil cilj, ampak je bilo tako, aha, zdaj pa mi smo, zdaj pa mi lahko še nekaj več. In ko športni del prehiti vse ostale sfere kluba, se pravi, da se klub ne širi na infrastrukturnem področju, ne širi se, takrat se spomnim pač, da sem jaz rekel, naj zaposlijo eno novo čistilko, zato da bomo imeli občutek, da se je nekaj premaknal. Se pravi, ko klub gre na evropsko gostovanje z avtobusom, so pač stvari, ki potem ti vidiš, da se ne razvijajo sorazmerno in tu, bom rekel, potem nastanejo problemi. Ena stvar je športna plat, ki večkrat, bom rekel, prehiti vse ostale sfere kluba in tu potem nastanejo problemi. Zato pa mislim, da manjka stabilna struktura kluba, kjer obstaja bela knjiga, kjer je cilj 1, cilj 2 in cilj 3. In se od tega ne odstopa, tudi če se kdaj cilji ne zgodijo, se pove, zakaj se ne zgodi, se odloči, ali se trener ostaja, ne ostaja, ali stav ostaja, ve se, kje so problemi, ali pa se zgodba nadaljuje. Nekako skozi mojo kariero se mi je pač to, takrat se spomnim tudi v Celju, zgodilo zelo hitro, tako smo si želeli, da bi šlo sam še na vzgor in tako naprej, pa definitivno ni bilo realno. V Domžalah mislim, da smo nekako res pristno rasli, sigurno smo potem sam sebe, bom rekel, hrabril, pa hotel še več, pa tako naprej, ampak kako sem rekel, je bila ena zelo taka čvrsta roka v obliki predsednika za nami, ki je to belo knjigo držala v roki in enako je bilo, bom rekel, na Rijeki, ker z predsednikom Damirjem Miškovičem in z Dejanom in potem z Ivanom in Srečkotom kot športnem direktorja je ta bela knjiga skozi pred nosom in bom rekel, se te stvari, bom rekel, ne spreminjajo, jasni, glasni cilji, vedno poudarjeni, In bom rekel, temu se sledi, tudi ko gre, bom rekel, rezultatska krivulja v nekih momentih navzdol, se vedno vsede, predebatira, kje so razlogi, kaj se še lahko izboljša na vseh sferah kluba, ne kaj boš ti kot trener izboljšal in potem, bom rekel, klub iz leta v leto živi, poskuša rast na malenkostih in nekako s temu jaz mislim, da nekako to so nekako po meni evropski modeli. Nekako jaz mislim, da ko pogledamo zdaj v danem obdobju ali pa v zadnjih dveh, treh letih v slovenskem nogometu je bilo, bom rekel, vse kaj druga, ko pa to, čemer sem jaz mislim, da pogovarjam. Če sem zdaj malo provokativen, lahko rečemo, ni dovolj, da prije nekdo iz vodstva pa reče, se vam nič ne fali, plače imate in to je to. Zdaj pa dejte, vi pa dejte zdaj vse naredi za to, da bojo rezultati. Kljub temu, da ti upozarjaš na to, da potrebuješ, ne vem, kot primer, ne vem, bom spet dal, ker vem, koliko smo debatirali o enem preprostem fitnessu v Celju v tem obdobju, ko si deloval, ne, pa da si pol, ne vem, na lastne stroške šel, pa kupoval klopi, pa ne vem, od kje vse so se vlekli, pol od teži, pa žoge, zato da si lahko pričaral približno nek občutek treninga, tudi za razvoj moči ali pa eksplozivne moči ali karkoli drugega. Ja, vse, kar si rekel, se pač nanaša na en, bom rekel, stvar, ki jo vsakič, bom rekel, na vsake večeri, ki se zgodi z vodstvenimi strukturami v tujini ali pa, bom rekel, z ljudmi, ki pač imajo v Evropi nekaj renome, klub so ljudje v njem. Klub ni trener, klub ni en navijač in klub niso sami igralci. In če želi klub funkcionirati, tako kot si rekel, mora funkcionirati vse sfere. In ja, zelo pomembno je, da tisti, ki daje denar, odloča. To vse drži.
ampak imam pač občutek, da se mešajo stvari. Se pravi, jaz, če dam denar, lahko zdaj odločam, ali se bo igral po levi ali pa po desni strani. Ne, jaz sem dal denar, da bomo dosegli te cilje. Za dosego ciljev je zadolžen trener ali športni direktor. Športni direktor je zaposlen za to, da poda strategijo kluba. Športni direktor daje strategijo glavnemu trenerju. To je nekako normalna evropska praksa v vseh, bom rekel, normalnih. Ali pa bom rekel, v vrhunskih klubih, kamor mi želimo. Mi se želimo vedno primirati z boljšimi in mislim, da je tako prav. Ampak, ko pač pogledaš pa realno stanje, ampak še enkrat, ni, bom rekel, moj namen zdaj, da mi dva kogarkoli omalovažujemo, ampak enostavno želim prikazati svoje mnenje in predvsem pa tako, kot sem rekel, argumentirano trenutno stanje. Dej, v tem delu bi še samo eno vprašanje imel, da mogoče potem gremo na druge zadeve. Zakaj ti meniš, da slovenski klubi, ali se to dogaja tudi drugim klubom, ki niso navajeni igrati Evrope, se pravi, lige ali pa da prehajajo v pozne kvalifikacije v tretji krok, tako kot ste vi v Domžalah prehajali. Zakaj meniš, da pade neka forma? Zdaj v Domžalah si izpostavil predvsem to, da ste vi prodali določene igralce, nekateri so verjetno bili tudi čustveno prizadeti, ker so pričakovali, da se bojo prodali, pa ne bojo, pa je to tudi neka krivulja, ko mogoče igralc da slabši performance. A je to še pol kak razlog, ne vem, čustvene izčrpanosti ali je to razočaranje potem, ko so ambicije, da se nekam uvrstiš, pa se to ni zgodilo? Jaz mislim, da je zelo veliko stvari. Ena stvar je, da ti v tekočem tednu, se pravi, kjer imaš ti strength, če govorimo samo o moči, se pravi, imaš power, imaš aktivacijo, se ti, bom rekel, ta tedenski ritem na tri tekme nekako poruši. Mi, če govorim za našo periodizacijo, smo to poskušali ohranjati skozi bom rekel, obdobje tudi, ko so tri tekme na teden, posebej, kar se nam je zgodilo v Reki, kjer smo imeli rekordnih 10 tekem v 27 dneh, nekako ohranjati v smislu zdravja igralcev in tako naprej. Jaz bolj mogoče ciljam na dve stvari. Ena stvar je, da se čustveno prazneš iz vidika in tu zdaj mogoče malo bolj razumem tudi sodnike, ker ti prihajaš iz evropskih tekem, ker je 10x, 20x, 30x večje število gledalcev, potem prihajaš na tekmo, kjer ni gledalcev, na primer v slovenski ligi, in je ta preskok, glede na to, da smo ljudje, da smo, bom rekel, vezani na neke emocije, zelo težek. In je ta čustvena izpraznjenost definitivno faktor, kjer je treba igralce razumeti. In to mislim, da je zelo, zelo pomembna stvar. Druga stvar pa je, da v Sloveniji nekako nismo navajeni potovan. Kar pomeni, če primeram s Hrvaško, je vsako naše gostovanje bila karantena, se pravi pot dan prej, avtobus 5 ur, večerni trening ali pa, bom rekel, če smo jutrni trening, 5 ur vožnje, večerna razgibavanje, spanje, jutrna analiza, trening aktivacije in popoldne tekma. Se pravi, te že preko prvenstva navajali, da bo šel dan prej, ker Evropa načeloma potuješ dan prej, uradni trening in tako naprej in ta izkušnja tega potovanja, vsega skupite, bom rekel, troši in ko se ti to zgodi samo v enem mesecu na leto, nekako spet mine 12 mesecev, polovico stvari že pozabiš, telo malo nekako več ne funkcionira. Tako da mislim, da sta to dve veliki stvari v slovenski ligi, predvsem kjer se je praktično nemogoče adaptirati, zato ker štadioni niso polni in zato ker dejansko potovanja, najdaljše potovanje je 2 ure. Bom rekel, ta adaptacija organizma ni potrebna. In to so eni zelo pomembni za moje pojme, bom rekel, faktori, ki sigurno vplivajo, da pač imamo ali pa imajo slovenski klubi več mogoče težav, kot pa kjer je to, bom rekel, nek normalen ritem za njih. To bi mogli pol, ko ugotoviš, da všel v Evropo, bi se že mogel 1-2 meseca prej pripravljati, da greš vedno za kak dan v karanteno ali pa 2 prednji graš tudi domače tekme ali kaj? Pa dobro, to je tvoje, bom rekel, provokativno vprašanje, ampak na konc koncu, ja, bi rekel dobra ideja. Dejansko bi rekel dobra ideja, zato ker vse te, bom rekel, karantene kot same, vsa ta potovanja trošijo, kakorkoli je to avtobus, je to letalo, včasih sprememba, ta, bom rekel, časovne razlike, ali kakorkoli in sigurno, bom rekel, to vpliva na organizem.
mi smo definitivno tudi na vseh teh stadionih, kjer bom rekel, so polne tribune, si bolj motiviran, bolj borben in tako naprej in potem to ti pa v nekako v prvenstvu, bom rekel, manjka. Čist, bom rekel, hočem govoriti realno, ker mogoče nekdo reče, ja, se oni so profiči. To definitivno, mi smo vsi profiči, oni, ampak je ta, bom rekel, količina energije, ki jo lahko ti daš v sredo ali pa potem spet v soboto, ena velika razlika. No? Tako da ta segment se mi zdi kar bom rekel, neodločujoč, ampak tudi zelo, zelo pomembno, da je v Sloveniji iz tega aspekta do tega prid zelo težko. Ne, jaz sam tako spomnim se, da en od gostov, ki ga želimo imeti, pač v oddaje, je tudi zagotovo Bojan Prašnikar, ampak je ravno ta del mi je bil zanimiv, ne, ko je on bil v Mariboru trener, so vsi govorili, da Maribor je bil toliko v karanteni, da so igralci v tistem obdobju, sploh, ko je se igrala Liga prvakov, da so več živeli v Zrečah, ko so imeli bazo, ko pa da bi bili v Mariboru, ne, pač tako čist mal zgodovinsko za nazaj. Se razmišljalo v tej smeri. Ne vem, mogoče se motim, ampak mislim, da je to definitivno bil, bom rekel, da ne rečem pred časom, ali pa bom rekel sočasno, ker mi v tem času dejansko zamujamo, bom rekel, pomeni v teh nekih idejah ali pa pogledi. Hmm. Ok, dej, a gremo mi dva lahko malo preskok narediti, v kako zgleda tvoje delo? Tako, se pravi, koliko zgleda tvoj normalen delovnik, ko greš na trening, pa imaš en trening v dnevu, ker več ali manj so dost podobne verjetno zadeve. No. Sicer imate verjetno v timu ponedeljkih malo bolj aktivna, na, ampak generalno rečemo približno, če nam predstaviš en tvoj delovnik. Kdaj ste zjutraj rečemo prihajali na klub? Zdaj, generalno, če posplošim, se pravi trening ob 10, prihod moj bil vedno ob 8, se pravi med prvimi, pa da rečem prvi, zelo rad sem, bom rekel, v miru, da se stvari, bom rekel, čistko, da so postavljene na mesto in tudi s tem, bom rekel, želim pokazati nek vzor ostalim, kakorkoli. Potem je bil zbor za stav nekje 8:30, se pravi pol ure pred prihodom igralcev, da smo šli nekako skozi, v prvi vrsti skozi trening. Se pravi, zjutraj pred treningom je bila glavni fokus moj, da smo šli skozi trening, ki so ga dejansko dobili že dan prej. Se pravi, pripravljam trening je dan prej zvečer, pošljem preko slik, preko računalnika, kakorkoli že, bom rekel, sem trenerjem, da si pogledajo, da potem gremo samo skozi finese. In potem gremo samo skozi trening in od ene ure do, se pravi, bi rekel, trening minus ena ura, želim potem, da so vsi prisotni od stafa, že v povezavi z igravci, ali gre to za v tiste pol ure, kjer je se pravi zajtrk, je potem uro 15 prej za igravce, prihaja uro 15 pred treningom, pa en uro, pojejo zajtrk in potem zajtrk, ko se začnejo, bom rekel, aktivnosti do treninga, kar pomeni, ali so to individualne analize, ali so to kakšni razgovori, včasih sem kavica, včasih je treba nekoga, bom rekel, poboža, da tako rečem, ali gre za neke individualne programe, kondicijske, individualne, kakršnekoli stvari, kjer pač stav od, bom rekel, ostalih trenerjev in tako naprej, ali pa se pripravlja že, bom rekel, igrišče za trening. To je, bom rekel, ta obdobje ene ure do treninga se v tem obdobju vse to naredi. Spet, tako kot sem rekel, ali gre za mojo skupinsko analizo od ure do pol ure do treninga, nekje 15-20 minut trajajo, včasih tudi dlje, včasih manj skupinske analize, če teh analiz ni, vlada so neki individualni popravki, ali pa sem rekel čistko individualne stvari v smislu predogrevanja, od rolanja do različnih raztezanj, do različnih nekih vaj aktivacij in tako naprej. Potem se začne trening, nekje zelo različno časovno, če smo pač potem pogovarjali še o periodizaciji. Po treningu je večkrat individualni trening, kar pomeni, da nisem sklon temu, da zjutraj je skupinski trening, pa se popodne še enkrat pride za nek individualni trening, ali gre to samo za zaključek na gol, ali gre za to predložke, ali gre za nekaj zbijanja, čist neke tehnične narave, ki niso energetično zahtevni. Se to zgodi po treningu 10-15-20 minut, normalno vse po predhodnem planu. In tu se, bom rekel, zadeva za igralce zaključi. Se pravi, zaključi se z zaključkom treninga, kar pomeni, da grejo do fizioterapevtov,
v smislu masaž, manjših, kakošne koli bom rekel, medicinskih stvari, raztezanja, rolanja, kakorkoli že, so to kupeli v letnem času in potem se bo rekel zadeva obveznost v največji miri za njih zaključi. V tem času se stav dobi takoj po treningu, ker na hitro pregledamo trening, če so bile kake opaske, kakorkoli že, z analitikom gremo zelo hitro skozi, trening se snemajo z dronom. In bistvene stvari, primer, tip kontinuiranega napada, analitik takoj sproti zreže in gre že v grupo, največkrat smo imeli to v WhatsAppu, kjer igralci dobijo takoj na WhatsApp iz tega treninga, aha, ta kontinuiran napad smo hoteli. Ali pa individualne stvari, aha, šestkrat smo rekli tekanje v globino, šest situacij, niti enkrat nisi tekal globino, poglej to pa to pa to pa to in se izrežejo taki 10-15 sekundi seki, ki se pošljajo samo enemu igralcu. S tem potem nekako stav, se pravi, z končno video analizo, ki traja, bo rekel, zelo hitro 35-40 minut, sočasno igralci upravijo vse naloge in bo rekel, tukaj se za stav generalno, bom rekel, konča delo. Kar se mene tiče Sanga je ta, da bom rekel, začnem razmišljati v naslednjem treningu, ali so sestanki za naslednjega nasprotnika, razdelitev nalog, kakorkoli, ampak načeloma se tu, bom rekel, za ostali stav stvar zaključi nekje ob enih dveh popoldan. Kar se tiče mene, zelo različno, največkrat potem, bom rekel, kosilo, potem pa se vrnem, bom rekel, na klub, se pripravi trening za naslednji dan, ali pa tako, kot sem rekel, se gleda ali analiza za nazaj, ali s kakšnim trenerjem. Glede na to, da vseh stavih, kjer sem zdaj deloval, so, bom rekel, vsi ti ljudje živeli v klubu. Ali bo to v Maribor, ali bo to na Reki, ali bo to v Domžalah. Mogoče v Domžalah še malo manj, ker nekako sem po vsakih teh stvarih se vračal, bom rekel, nazaj v Celje. Je bilo tega manj, pa je bilo mogoče pol več po telefonu. Potem pa zelo, zelo različna. Ponovadi za sebe, kaka aktivnost, ki sem jo v Domžala definitivno zanemaril, v tistem dobju pomeni tek, meditacija, ne vem, hoja, kakorkoli. S tem se zaključi, dejansko, bom rekel, v večernih urah, bom rekel, delni dan in... Daj mi reč, kako pa ti potem usklajuješ svoje ideje z stafom? Se pravi, kaj to pomeni za te, ne vem, usklajevanje s kondicijskim trenerjem, ki ima on idejo, ne vem, koliko je treba preteč, koliko je treba, ne vem, narediti z namoči na ne vem čem, koliko ti usklajuješ z njim glede na ideje, ko jih imaš ti, kaj bi ti želel, ne vem, tehnično, taktično izpeljati znotraj treninga? Mi smo reči, da v bistvu skozi ta dva leta smo si izpostavili eno bazo neke svoje literature, kjer so stvari zelo, zelo, bom rekel, dorečene. To ne pomeni, da mi ne moramo spreminjati, bom rekel, vaj, kakorkoli, se pa, bom rekel, jasno ve, kaj kdaj. Šli smo celo tako daleč, da smo preko enih, bom rekel, angleških inštitutov dobili, da imamo dejansko, mislim, zelo dober monitoring treninga, kar pomeni, da se v bistvu seštevajo vsi GPS podatki, nekako se preračunavajo formula in dobimo nekako load. Zdaj, če nekako poenostavim, load tekme za vsakega posameznika je prilagojen, ker load zaveznega igralca 100 ni enak loadu centralnega branilca in tudi ni enako za levega pa za desnega, primer v tem smislu, pa za osebo X in Y. In na podlagi teh izračunov imamo zelo dober monitoring treninga, kar pomeni, da mi nekako na teden gremo na koeficient 2,7, se pravi tekma krat 2,7, kar pomeni, da je naš load, primer, na dan tekme 100, naslednji dan regeneracije je 15, v teh 15 je že izračunjenih tudi moč, ki jo delamo kot strength, potem game day plus 2 je v bistvu nič, je totalna regeneracija, potem imamo pa game day plus 3, pa game day minus 3, se pravi ta dva dneva, kjer je želim narediti, bom rekel, tehnično-taktični trening, imamo loada nekje 50-60 in potem imamo game day minus 2 loada 20 do 30, kjer je že uračunan, bom rekel, power, če govorimo pač o moči, in enako je v pet game day minus 1 nekje 30 do 35 loada, kjer je že uračunan noter aktivacija, zdaj, če govorimo sam v moči. Tako da, kar se tiče usklajevanja s kondicijskim trenerjem,
glede na to, da imamo, nimamo live monitoringa, se pravi na, v živo, v smislu tega, da lahko znotraj treninga popravljamo, ampak imamo dejansko takoj po treningu. In potem samo usklajujemo preko tedna, kje bi še lahko dodali, se pravi v sredini tedna, ali je še potrebno dodati, glede na stvari, ki smo jih delali, še dodatno, bom rekel, suhi šprint, kot šprint sam, medtem ko pa vse ostale stvari pa nekako smo že tukaj stvari poskusili tudi preko igralnih oblik, glede na prostor, glede na časovne intervale, da nekako se že lahko naprej izračuna, če govorimo samim, bom rekel, ta monitoring kondicijskega trenerja, kar se tiče mene, kot glavnega trenera, kar želim pa delati v smislu tehnike. Pa tako. No, tu bi te se vprašal, ti v reki nisi imel live monitoringa, kar se tiče teka? Ne. Prek GPS-ov. Ja, kak ste pa potem, rečemo, nadoknadili teke, te high intensity pa šprintov, ki se verjetno ti bili eni od ključnih tudi, na, ker to ne moreš pa naslednji dan delati. Za igralce, ki ste ugotovili, da rečemo, niso dosegli tistih norm, ki bi jih ti želel. Načeloma smo vse šli, bom rekel, v ta riziko, da smo v teh dveh dneh, kjer smo dejansko, za mene je to trening, se pravi game day minus 3, game day plus 3, game day minus 3, ta dva dneva sta za mene trening. Vse ostalo, game day minus 2 nekako so prekinitve, so neke tehnične zadeve, game day minus 1 je veliko več tega, smo nekako zakompenzirali v teh dveh dneh, glede na tako, kot sem rekel, ker sta bila ta dva treninga že postavljena, kaj želimo v teh dveh treningih narediti, nekako je kondicijski trener posebej, koliko smo se že spoznali, nekako me sproti upozaril, da tukaj pa bo verjetno zmanjkalo in smo nekako, bom rekel, bolj šli na stvar predvidevanja, ki se je pa v večini primerov pokazala za resnično, če me razumeš, ne? Se pravi, glede na to, da ni bilo live, se pravi, mi smo te igralne oblike in smo že naprej vedeli, da tu ne bomo mogli razviti, bom rekel, maksimalne hitrosti oziroma pač šprinta, ki si ga želimo, nad, ne vem, 16 km na uro. In smo nekako dal potem, večinoma sem se posluževal, kar se tiče samega šprinta, vedno to na suho, v smislu nekih oblik tekmovanj, da smo, bom rekel, to čist, če bi rekel, izolirano kondicijsko komponento dobili ven. Če sem prav razumel, če ti si govoril, da je soboto tekma, je nedeljo regeneracija, ponedeljek je prost in potem ti treniraš tork in sredo tisto, kar je tako, aktivno. Tako. Ne? V katerem dnevu ti zdaj delaš hitrost? Ker to smo tudi imela enkrat privat debato in smo se pogovarjali, a bo to torek, a bo to četrtek. Ne, kam si se ti zdaj nagnil? Jaz sem se nagnil v smeri, da delamo, bom rekel, hitrost takrat, ko so igravci, bom rekel, za to pripravljeni, kar je pomeni igravci, da so za to pripravljeni, je pa to za mene prvi dan po počitku. Zadeva je taka, da se pravi, če govorimo zdaj game day postrije, vedno tako, da imamo jutranjo overturo, ne naredim nikoli po dnevu prostem takoj polni trening, ampak imam trening načeloma popoldan, kjer zjutraj naredimo, bom rekel, jaz temu rečem podaljšano ogrevanje. V tem smislu, da je in glava in organizem pripravljen, ker izkušnja verjetno vseh trenerjev je, da je najslabši trening narejen vedno po dnevu prostem. In to bom rekel finto, da ne rečem, ali pa bom rekel z to ciklizacijo jutranje, mi smo rekli prebujena, pa jutranjega treninga, nekaj 45-minutnega kot podaljšeno ogrevanje z neko tehnično ali pa celo zelo strogo taktično neko varianto ali pa predpripravo na popoldan, mi je to, bom rekel, zelo pomagalo, da je bil potem popoldanski trening narejen v večini primerov, kjer smo hoteli dodati hitrost. Da je bila tudi, bom rekel, hitrost izražena tisto, ki smo pač želeli doseči, ker nekako izkušnja, kakorkoli, vsak ima drugačne, mi je pokazala, da se to da na ta način narediti. Pravi, ti prvi trening ti je torek dopoldne in torek potem tudi popoldne treniraš in to ti je ta, rečemo, ključni trening za hitrost. Kaj pa pol prihaja v sredo, imaš ti kondicijsko, pol še greš v laktatke po hitrosti ali si pol že bolj v tem, v drugih zadevah, ker moč, kolikor jaz razumem, imaš sicer dva dneva, ki je delaš, ampak verjetno jo imaš še dodatno zraven razpršeno, tako ko se zdaj kar dost dela tudi. No. Načeloma je tako, da kar se tiče, se pravi, kot vemo, sila, hitrost, male sile, male hitrosti, mišica mora imeti pa velike sile, velike hitrosti pa in tako naprej, dejansko zajamemo za strength, power pa plus, ajmo reči, hitrost kot samo, se pravi, v vsakem tednu. Zato mislim, da je to ena dober tip ciklizacije,
iz vidika, da mišica sama, če bi jo izoliral, ona vsak teden trenira vse tri pomembne faktorje. In zato načeloma mi moram potrkati v trenažnem procesu ekstremno malo poškod, da ne rečem praktično nič, in igralci, glede na testiranja, ki smo jih izvajali, pa so jih izvajali, bom rekel, na inštitutih kot samih, tu se jaz potem nisem več velik, bom rekel, zraven posebej v zadnjem dobi vključeval, kažejo, da se skozi sezono igralci napredujejo, kar mislim, da je uspeh trenažnega procesa. Ker si se spomnimo še malce fakultete, kjer je bilo ogromno govora, kako slabo se trenira v nogometu, da je začetek sezone boljši kot pa konec, kar totalno nima dobene logike. Jaz mislim, da za to ciklizacijo in pač za rezultati, ki jih lahko rečem v zadnjih sedmih sezonah, ki jih imam, bom rekel, argumentirane, ta ciklizacija pije vodo in prinaša iz kondicijskega aspekta napredek. Se pravi, dan po tekmi, naredimo strend, največkrat naredimo zgornji del in zdaj v same čist generalne detalje bi, ker sem v zadnjih dveh letih zelo velik, bom rekel, prepusto, bom rekel, svojemu kondicijskemu treneru, tu mislim, da je res vrhunski strokovnjak na tem področju, ampak generalno pa je, glede na to, da sem tudi kondicijski trener, bom rekel, bila tudi to moja ideja in ta ciklizacija, ki jo potem on zdaj, bom rekel, nadgrajuje in je tu strend, potem je v dnevu prostem se dela predvsem z mladimi igralci, mi smo zdaj tudi tu naredili neko aplikacijo, kar se tiče moči oziroma on je to naredil. Drugače pa tako, kot si rekel, razpršeno gre v bistvu za neke v ta torek, so, bom rekel, neke te vaje moči v smislu že proti nekemu poweru ali pa da ne rečem neki kombinaciji v samem ogrevanju. Kako se neko zdaj tudi detaljno načeloma ne, ker je pač moja logika, da želim, če sem trener nogometa, želim trenirati nogomet. In zato je sta dva dneva, kaj se tiče vmesta dneva, game day plus 3, game day minus 3, izključno uporabno za nogomet in trening, da je totalen fokus, kaj želimo delati, bom rekel, v smislu taktike, ali to individualna skupinska moštvena, kakorkoli. In znotraj tega dodajamo, bom rekel, to, ko si rekel, ali je tu šprint, ali pa tu, bom rekel, so to pač, bom rekel, distance, v smislu anaerobno, aerobno in tak naprej, alaktatno, mislim, laktatno in tako naprej, da tu dodajamo. Ni pa to meni prioriteta, kar zelo velikrat reče, aha, vi sam nekaj kondicijo ne daleč od tega. Če si nogometni trener, je pomembno nogomet. Ampak vse te stvari, ki jih pa ti preko določenih igralnih oblik ne možeš doseči, pa mislim, da je zelo pomembno, da jih, bom rekel, ki jih pa na tekmi rabiš, pa jih razvijamo, bom rekel, če tako rečemo, na suho. Potem pa je power, čisti power je potem v četrtek, kjer je po energetskem smislu praktično regeneracija, se pravi, gre za neke zaključke, se pravi, loti tu nekje 20 plus se pravi, plus power in potem dan pretekmo tipična, bom rekel, aktivacija. Zelo dober, to smo se nekako pozanimali od enega mojega prijatelja iz dolgo leta je delal v Kopenhagnu, Davida Cosgrave-a, en vrhunski strokovnjak na tem področju, dosti predava po Ameriki, po Angliji, nam je zelo pomagal v ciklizaciji, kjer so tri tekme. Kjer se dejansko game day plus 2, pomeni to prijeti, praktično že en dan pretekmo, ne delamo powerja, ampak ga delamo praktično na dan tekme zjutraj. Oni temu rečejo inervacija v kontekstu mešanica, bom rekel, med aktivacijo in powerjem. Ti tudi, bom rekel, si strokovnjak na tem področju, pa mogoče v tem trenutku veš celo več. Jaz sem tudi, bom rekel, zadevi se jo hotel naučiti, da jo razumem, da mi to paše, bom rekel, kontekst, potem pa, kar se tiče samega izbora, vaj, tako naprej sem pa prepustil kondicijskemu treneru. Tako da tudi v tem tednu, tri tekme na teden nam je dejansko uspel, bom rekel, narediti 10 tekem, 27 dni nam je uspel, bom rekel, ohraniti tudi ta del. Ne, sej, kondicija, mislim, da zelo, zelo napreduje, tako da tudi rad jo spremljam, me pa vse bolj zanima. Mislim, da ta taktični vidik, ki je, ne da me vse bolj, ampak da v zadnjih, ne vem, 10 letih veliko več v to noter dajem. Daj mi reči, koliko imaš pa ti kaj pola razmerja, ne vem, prej si omenil igralne oblike, koliko imaš razmerja, kar se tiče taktike, da greš v strukture, pa koliko imaš razmerja, da greš v igralne oblike? A imaš, kje so ti vodila? Ja, jaz bi rekel, tu ne vstopam od, bom rekel, od našega, če rečemo temu osnovnega slovenskega modela, se pravi strukturna situacija, strukturna, bom rekel, strukturirana
igralna oblika je na koncu dejansko igra, pa igralna oblika igra v tem kontekstu, kar se tiče same ideje. Zelo velik, bom rekel, ali pa večinoma bi rekel, razen ta game day minus 2, kjer delamo dejansko neko strukturno situacijo preko tehničnih elementov, se večinoma poslužujem dejansko strogih taktičnih načel, ki jih želim v igri dejansko preko igralnih oblik. Zelo malo v zadnjih 3-4 letih se poslužujem igralnih oblik, kjer ni smeri. Kaj to pomeni za mene? To, da v vsakem trenutku mi je pomembno pri vsaki igralni obliki, da je podana smer, kar pomeni, da je podana faza napada in faza obrambe. To nekako mi je v zadnjem času, glede na to, da imamo čedalje manj treninga, se mi zdi, da se čedalje mi kot trenerji optimatiziramo, da bi v najkrajšem možnem času želeli, bom rekel, zadetne in se dejansko, če se spomnim za nazaj preko svojega razvoja, smo veliko več, bom rekel, delali. Tudi igranih oblik, ki so bile, ali to negativna tranzicija, ali to, se pravi, reakcija po izgubljeni žogi, to reakcija po dobljeni žogi, kjer ni bilo smeri, kjer je bila pač samo prisotna ta reakcija, zdaj v zadnjem dobu moram reči, da se praktično tega več ne poslužujem, ker že dejansko želim vedno, da je smer, kar pomeni, da vedno se igravce usmeri, ali to faza obrambe, ali to faza napada. Koliko pa lahko pol ob vsem tem, kar si zdaj naštel, se imaš čas pol ukvarjati, ne vem, koliko smo rekli, z video, z prehrano, z psihologijo, kam to noter nabutaš, glede na to, da je že, da samo, da se ukvarjaš s tem, kako še razvijal igro, meni je jasno, da pač ti pogledaš določene segmente treninga ali tekme, ko jo pričakuješ, ampak vse je tu še potem toliko stvari zraven. A je tudi si ugotovil, da zdaj v zadnjem času več potem tem svojim šefom manjših enot deliš delo ali se še vedno toliko ukvarjaš tudi s tem? Ne, moram pa reči, da res v nekako mislim, da neki so izkušnje, neki je mogoče potem tudi ran, ker si pač želiš iti vedno na višji nivo, enostavno mislim, da si primoren dejansko zaupati stafu, zato je mislim, da staf zelo, zelo pomemben, da imaš ob sebi sodelavce, katerim lahko zaupaš, da dejansko izpeljajo zadeve, tako kot si rekel, ali govorimo o samem kondicijskem aspektu, ali pa govorimo čisto o nekem analitičnem, se pravi, sami analitiki priprave na nasprotnika, ali pa bom rekel lasne, se pravi, lasne analize, dejansko prepuščam, če dalje več bom rekel stvari svojim sodelavcem, in s tem tudi, bom rekel, sebe razbremeniš v časovni komponenti in, bom rekel, se vedno bolj fokusiraš poskušaš fokusirati na najbolj bistvene stvari. Prej, ko vse skupi, pač se ti fokusiraš na nekega nasprotnika, ne? Na kak način ti potem delaš, rečemo, taktično pripravo? A greš v taktično pripravo tako, da si boš sam zmislil neko igralno obliko ali pa strukturno situacijo, a imate že pripravljeno ali funkcioniraš bolj v principu, ne bom se preveč prilagajal nasprotniku, ampak bom jaz rajš igral tisto svojo igro, v kateri sem najboljši. Jaz moram reči, da je tukaj zelo različno. Jaz se spomnim iz obdobja Domžal, kjer smo nekako govorili svoje modele igre in ne glede na nasprotnika, smo nekako čez teden praktično se pripravljali samo o sebi. Ja, bila je analiza v smislu videa, kje so nasprotnik, nekako da prikažeš igralcem, bom rekel, najbolj nevaren. Vedno smo nekako iskali luknje nasprotnika glede na našo igro. Včasih, bom rekel, tudi ni bilo realno. Jaz se še spomnim, čisto tako bom rekel, malo za anekdoto iz Celja, spomnim se tekme, še smo bili v Celju, se pravi, mislim, so bile Domžale takrat z Lukatom, mislim, da je bilo 10 ali 11 tekm brez poraza in se spomnim pripravljeno na tekmo, kjer mislim, da so bili 2 gola v vseh 11 tekmah in jaz sem pokazal ene 2 slabi situaciji od Domžal, od njihove zadnje linije in sem rekel, igralcem, ne bomo več kazal, ker se to njim skozi dogajalo v igri. A v bistvu so bile 2 situacije v 11 tekmah, kjer so oni naredili, bom rekel, neko napako. Se pravi, bom rekel, včasih tudi malo lažeš v nekih, bom rekel, segmentih, posebej, ko igraš proti enim dobrim ali vrhunskim ekipam. Kar se tiče same, bom rekel, na reki smo vse, moram priznati, predvsem na
evropske tekme in potem tudi na to, da smo se čez teden zelo veliko tudi pogovarjali na sprotniku in tudi, tako si rekel, si poskušal nekako nastaviti nasprotno ekipo, se pravi ekipo na treningu, ekipo B, nekako v tej formaciji z določenimi segmenti igre in tako naprej, da smo nekako že tu nastavljali stvari. Drugače pa večinoma v vseh klubih večinoma držim, bom rekel, svojo rdečo nit, kaj mi želimo in praktično skoraj samo preko videa poskušam igralcem prikazati stvari glede na naš model igre, če me razumeš. Ja, ne, se jaz nisem mislil to pač kot nekaj slabega, ne, ker ti načeloma si sploh v mlajših kategorijah si zelo veliko igral to 4-2-3-1, ne, ampak si pa rečemo bil sposoben že v Domžalah presenetiti, pa si šel na tekmo igrati z, ne vem, 3-5-2 ali pa 3-4-3, a nas. Kar je tako iz mojega vidika, da v enem tednu se mi zdi, da je precej težko naučiti igralce ali pa moraš imeti malo sreče tudi, da odreagirajo v novem sistemu, zdaj, če govorimo še o sistemi. Ne? Ker mene najbolj žalosti to, da kljub temu, da mi delujemo v principih, igralci imajo probleme, ko jih razporediš malce drugače in oni pozabijo zdaj, da princip je še pa vedno tisti, ki smo ga pa prej delali. Ne? Mogoče mu bo sam lažje zaradi tega, ker je malce drugače v neki štartni poziciji, kjer bo deloval. Ne? Koliko si se pa ti srečeval s težavami, rečemo, ko si spreminjal? Ja, ta zadeva drži, ne? Bom rekel še več. Jaz sem na zadnje se pogovarjal z Daveom, ki je bil, se pravi, iz Liverpoola, ko je prišel v Slovenijo in sem imel eno zelo obširno debato v smislu postavljanja igralnih oblik glede na igrišče. In njegova v bistvu mnenja ali pa teza je, s katero se jaz strinjam, da imamo v Sloveniji velike probleme, ko mi določeno igralno obliko igramo na mestu, kjer je malo boljša trava, zdaj, če se malo pohecama. Se pravi, mi delamo, se razumemo, ne delamo fazo obrambe, sodelovanje štirih igralcev z neko igralno obliko, kjer je zelo velik kratki šprint, spremem smeri 20 metrov od gola centralno, ampak jo pač delamo na strani. In potem ti to vajo poveš v igralno obliko na mogoče širši teren ali pa na sredino terena in igralci nimajo transferja. In je rekel, da to je on spoznal šele v Sloveniji. In jaz moram reči, da imam podobno smel izkušnjo. Zato tudi potem na reki kasnej, glede na to, da so infrastrukturni pogoji mi to omogočali, sem tudi vse realne oblike, bi rekel, bolj skupinske taktike, umestil vedno na del terena, kjer se ta igralec nahaja. Se pravi, nisem več razmišljal o tem, da bom prešparil igrišče ali pa kakorkoli, ne, v kontekstu, ampak sem vedno igralno obliko postavil na igralno mesto, kjer se igralec dejansko znajde. Zdaj, ono prvo vprašanje pa je bilo to, da nekako si poskušal zelo hitro iti sistematično skozi fazo obrambe. Moja izkušnja je, da je lažja transformacija iz 4-2-3-1 ali pa 4-1-4-1 kakorkoli v 3-5-2 kot pa obratno. Zdaj, zakaj je temu tako, nisem pač posvečal, bom rekel, preveč pozornosti, ampak enostavno men, ali pa bom rekel ekipam, ni delal večjih težav prehod iz štirih, rečemo, če tako rečemo, v nekem sistemu na tri, glede na to, da je pa prva tretjina terena, če govorim za fazo napada, enaka, da je druga tretjina zelo, zelo podobna, mogoče se zadnja tretjina razlikuje. Največja razlika, ki pač po meni je faza obrambe, to pa mislim, da se lahko v dveh treningih glede na to, da gre v bistvu samo za handicap na strani, ali boš, govorim, v sistemu 3-5-2 napadu njihoga bočnega igralca, zunanjega branilca z bočnim, ali ga boš napadu pa z veznim igralcem, hipotetično. In imaš opcija A, opcija B. Tako da ta, bom rekel, transfer mi do zdaj se mi ni zdel, da bi bil prevelik problem. V glavnem, dosti hiter se da to fazo branjenja, ali visok pritisk naučiti, ali pa sam to cono pred golom, da se brane. Zdaj imam tu pač eno vprašanje. Ne. Koliko se tebi zdi, rečemo, ko smo že prej govorili, mi v slovenskem nogometu ves čas govorimo
v fazi branjenja, v fazi napada. Ne. Jaz sem že na začetku malo tako nakazal, ne, da zdaj vse več se govori o tej tranziciji. Ne. A imaš ti občutek, da bo šel res nogomet v to smer, to je pač moje mogoče opažanje, da ali se bo igral visok pressing, ali pa se bo branilo pred svojim golom v coni. Tako kot te druge cone, faze branjenja, da skor ne bo več obstajala. Pa jaz mislim, da je to že, ne da sam, da se bo to zgodilo, da je to dejansko že, bom rekel, realnost. Ker na drugi strani, kako pač jaz gledam nogomet, kjer se bo razvijal, kjer enostavno bo gledalcem, zaradi katerih se sploh igra nogomet, treba vedno znova ponuditi nekaj novega. In zdaj, če po eni strani govorimo, kaj je danes igral, gledalcem zanimivo, ne, je tudi zanimivo, bom rekel, build-up, se pravi, ko se zadeva dogaja blizu tvojega gola, ker je to napetost. In tako kot si rekel, če obrnem pa na fazo obrambe, se pravi, če ti igraš build-up takrat, ko te nekdo visoko napada. In to je en način branjenja, ki je danes, bom rekel, zelo pogosto pa se prakticira. In po drugi strani je, bom rekel, za gledalce to zanimivo, ker po drugi strani ekipa, ki je visoko napadena, dobro, ali zbije dolgo žogo, ali pa po drugi strani, bom rekel, želi, vsak želi, bom rekel, neki graditi. In je že tu v prvi tretjini, kar včasih ni bilo, bom rekel, se dogaja. In jaz mislim, da nogomet bo šel v tej smeri, da bojo gledalci enostavno zahtevali, da se na igrišču dogaja na vsakem delu terena. In mislim, da nogomet dejansko gre v to smer, kjer je, če rečem, mrtvega teka, če dale manj. In tako kot si ti rekel, kaj pa pomeni posledično, ko je visok pritisk, če žoga vzeta, je hiter zaključek, po drugi strani, ko si pa rekel, da se braniš v nizkem bloku, ker če pa ta visok pritisk izigran, pomeni, da tvoja ekipa odigra protinapad in če ona tega protinapada ne zaključi, se pravi, je protinapad se vleče do gola, ekipa, če se pravočasno vrne, se pravi, ti napadaš ekipo, ki se brani v nizkem bloku, če me razumeš, ne? Zdaj malo pač bom rekel filozofiram, ampak enostavno to, kar si omenil, je tudi moje razmišljanje tako, da gre nogomet v to smer, ker enostavno danes ga je toliko na voljo v časovnici, praktično cel teden, ob kateri uri hočeš, da gledalci enostavno bojo to zahtevali, če boš ti, bom rekel, hotel iti, glede na, bom rekel, turbo svet, ki se dogaja in bom rekel, tudi vodilne influencerje v nogometu, če jih danes spremljamo, mislim, da gre v to smer. Ok, sej, mi dva vema, da lahko debatiramo ene sto let, če ne. Jaz bi te tu samo eno vprašanje bi ti še dal. Prej si omenil, da ste kot za kondicijsko pripravo, da ste razvijali aplikacijo. To pomeni aplikacija, ki obstaja za svet, ali to pomeni aplikacijo, ki ste jo vi uporabljali samo zase? Mi smo začeli z aplikacijo, ki smo v bistvu uporabljali samo za sebe, kar pomeni, da igralci, ki se zjutraj zbudijo nekako, da ocenijo kvaliteto svojega spanca v kontekstu, je prva ocena njihovem, ki jo se pravi, še predn pride v klub, nekako mi dobimo povratno informacijo, ki pa se zaenkrat, bom rekel, v tem našem prostoru Balkana izkazala, ne bom rekel za netočno, ampak enostavno, ne bom rekel tudi nekorektno, enostavno smo mi želeli iti igralcem naproti, ker se zgodi slabost po noči, nekateri imajo male otroke in tako naprej in to definitivno vpliva na njegov performance na treningu, da bi mi bili na te posebnosti pozorni, ampak enostavno igralci so dali za vsako spanje desetko, se pravi, ali on spal eno uro, ali je malo v hecu pršel na pol naš gan zjutri ob 6. zjutri, pa je spal pol ure, je bila ocena vedno 10 in tu nam bom rekel, te iskrenosti, ki smo mi hoteli, nismo dobili. Aplikacija je šla v smeri, da so tudi potem ocenjevali, bom rekel, težavnost treninga. Ne? In tudi tukaj smo nekako po pol leta upustili, ker enostavno so se igralci vprašali, če koliko si ti dal. Ne pa tist, kar smo mi hoteli od posameznika dobiti, da ne bi prišlo predvsem do overtreninga. Ker je zelo težko, kljub temu, da smo lovili load, ekipe, ki je igrala, igralcu, ki so igrali in igralci, ki niso igrali, samo nekako čez teden ujel enak tedenski load, zaradi vseh ostalih, ko smo se prej pogovarjali o poti, o čustveni izpraznjenosti in tako naprej, smo želeli na ta način dobiti
nekoga, da bi ga preventivno lahko odstranili zaradi neke izmučenosti, zaradi nekega, ki jih na vizualno včasih težko prepoznaš, ampak tudi, bom rekel, ta zadeva mogoče zaradi, bom rekel, regije Balkana, kakorkoli že, se ni razvila tako, kot smo si zamislili. In v to aplikacijo smo začeli dodajati, bom rekel, tudi individualne stvari, pa smo se snemali sami, ampak dejansko je danes na tržišču ena fenomenalna aplikacija, ker je, mislim, ena hrvaška firma naredila, kjer imaš v bistvu vse praktično vaje, kondicije, od raztezanja, od časovne komponente, od vsega se da nastaviti in dejansko imajo lahko fanti, ki želijo imeti individualne programe, katere jaz načeloma nisem pristaš tega, ker vedno želim, da je stvar pod nadzorom, kar pomeni, da individualni programi se vedno izvajajo pod, bom rekel, vodstvom, bom rekel, kondicijskega trenerja, trenera rehabilitatorja, ker pač dejansko želim, tako kot si malo rekel, mogoče malo control freak, da se stvari, če se že pripravijo, hoče da se tudi izvede. Ja, to je tudi ena taka od tem, ki bi spet lahko odprla, pa se pogovarjala naprej. Zdaj, glede na to, da sma odprla nekih zanimivih tem, jaz upam, da poslušalci ali pa da ste uživali v teh tele najni debati. Ali imaš ti kako posebi sporočilo ali pa kaj tajega, kar bi bilo nujno povedati, pa da sem te jaz pozabil vprašati? Pa ne, mislim, da sem šla ogromno, bom rekel, stvari, to so pač moje izkušnje teh 7 let delovanja na, če rečemo, temu najvišjem nivoju, vsak mislim, da si ima neko, bom rekel, nek svoj pogled. Jaz enostavno pač mislim, da je Slovenija za Evropo tudi na tem, na tej točki izmenjave informacij strokovnih. Za mene pač moj pogled je tak na zelo nizkem nivoju, ker nekako vse se nekaj skriva, vse se, ne vem, vse mislim, da je zelo povezan z nekim egom, kdo bo komu nekaj vzel, verjetno zato, ker je tako malo tržišče. In jaz mislim, da takšnih strokovnih debat sem prvi zato, ker na koncu koncu še vedno se smatram, da smo zelo mladi, pa ogromno stvari se še moramo učiti, daleč od tega pa, da bi po neki delavnosti, ali pa bom rekel, tudi mislim, da po nekem znanju, po tem, kar sem pač do zdaj videl, zaostajal za komerkoli v svetu. Odlično. Lej, jaz se ti zahvaljujem, da si gost naše 25. oddaje bil, no. Želim ti absolutno prvo, da se dober regeneriraš na filaž baterije in da bo naslednji korak v tvoje trenerski poti še mogoče malo večji, da bo šel mogoče malo po poti tudi Luke Elsnerja, ki mu je zdaj uspel lep korak ponovno na nogometnem zahodu, ki se ga vsi tako zelo veselimo ali pa si ga želimo. Pa upam, da te bomo še lahko kdaj gostili, mogoče se bomo pol bolj osredotočili na eno zelo ozko zadevo, pa da bomo ja še malo bolj podrobno predelali. Ja, z veseljem. Hvala za povabilo. Tudi vam želim, bom rekel, v nadaljevanju, bom rekel, čim več uspešnih oddaj, bom rekel, zanimivih gostov in bom rekel, pozdrav vsem poslušalcem in bom rekel, vam vsem moderatorjem in kreatorjem te oddaje. Zdaj še pa je samo, da odpiskam tale konec, pa zaključimo oddajo. Tako, dragi poslušalci, odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra Gol. Celotna ekipa oddaje iz Centra Gol se vam zahvaljuje za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Upamo, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabimo vas k poslušanju vseh oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneInu, YouTubeu. Lahko pa pobrskate po svoje najljubši aplikaciji oziroma platformi, saj jih sproti še dodajamo. Če so vam oddaje všeč, vas vabimo, da nas sledite in všečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In seveda spremljajte nas še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Veseli bomo tudi vseh delitev oddaj in vabim vas, da pod oddajo date komentarje in nam s povratnimi informacijami še pomagate, da bo oddaja še boljša. Hvala in se slišimo naslednji petek, uživajte še naprej in lepo zdrav vsem.